Oto. Oto, Bija, drugo šolček moj, kak je bilo prvi dan šole? A to tebe pa so v šoli po krivici izključili, ne? Ja, tako sem ti dosti krat govoril, ko sem jaz bil majhen, so me izključili čist po krivice. Kaj sem jaz zdaj kriv, če sem pač strl tam tisto šipo? Čist po krivici, zakaj me to sprašuješ? Kaj še gotovino se ponovilo? Prosim! Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Tako, novo šolsko leto je tik pred vrati. In ne glede na to, kakšno leto nas ponovno čaka, ali takšno upamo, da normalno, ali takšno z šolanjem nadaljavo, je pomembno, da pri naših otrocih ohranjamo skozi celotno leto rutino. Med vikendi pa jim lahko damo malo... Mami, kjera torba je za glasbeno, kjera pa za šolo? Neža, to je tvoja nova torba za šolo, to je tvoja stara torba, tista za glasbeno pa je rdeča in je tam v kote. A ja. Torej, če pa mi zahtevamo od otrok rutino, pa moramo biti striktni tudi sami pri sebi. Nič več dolgih gledanj televizije v noč, nič več live-ov na TikToku pa Instagramu do polnoči, ampak tudi mi se moramo naspati, da imamo energijo, naslednji dan vstati in postoriti vse, kar starši moramo postoriti. Torej, disciplina. Resnost tako pri nas, kot pri otrokih. Buh! Tobija! No, čez vikende pa pomembno, torej, tako kot si že rekla, da je malo bolj ohlapno, v soboto se še dela za šolo, v nedeljo pa če se le da imejmo čas za družino, čim manj dela za šolo, čim manj nalog in vsega si puščamo za nedeljo. Ne, nedeljo je torej Gospodov dan in ni dan za nekšne hude možganske napore. Tako. A da se lahko jaz eno leto doma? Kako misliš doma? Da, nem se v šolo. Boš še v šolo, dobro, Tobija? Boš. Vse, če boš po Ati, boš doma dve leti, ko boš pauzira, da je petko. Ok. Takole. Torej, vsem vam želimo zelo, zelo dober, navdihujoč vstop v novo šolsko leto. Ne? Naj bo normalno. Normalno. Tega si želimo vsi. Lep pozdrav od družine Kosi. Tako lepo nam je uspelo. No, končno. 15. gre rado. Jaz imam nekaj zapela. Zapela? Je zapojdana. Jaz ne grem v šolo, jaz ne grem v šolo. Jaz nekaj pa ti ni tebi. Ne grem v šolo.